Spoštovane gledalke in gledalci, pozdravljam vas izpred kmetije v Gornji Radgoni, kjer bomo priča zgodovinskemu dvoboju med mestom in vasjo. Mestne barve zastopa gospa Anka, barve vasi pa Angelika. Tekmovanje bo potekalo po pravilu, kdor ima več, naj to tudi pokaže. Saj poznate pregovor, več imaš, več veljaš. Ljudje v mestu so zelo hitro pozabili, odkot izvirajo. Redna služba in više plače jim omogočajo tudi boljše življenje. Tekmovalki med seboj ne smete spregovoriti niti besede. Okoljorko pa bi katero tekmovalk spregovorila, bi sledila takojšna diskvalifikacija. In pred tekmovanjem smo z vsako tekmic spregovorili, kakšne taktike se boste poslužili. Mestna gospa Anka bo obrala agresivno taktiko, napad za vsako ceno. Razločno želi pokazati tekmici, da je boljša prav v vseh pogledih, ker kar ima, je v čast in to bo tudi ves čas zastopala. Njena tekmica Angelika, predstavnica vasi, je bila pred spopadom bolj zadržana. Pravi, da v tekmo vstopa zadržano in bo nasprotnico v začetku le sledila. Le proti koncu tekme bo pričela stopnjevati svoj napad in sploh ne dvomi v svoj uspeh. Tekmovanje se je že pričelo. Kot je bilo napovedano, je zastopnica mesta takoj povedla. Iz svoje bogatije je potegnila svoje plehnato ročno uro. Zelo nazorno je kaže svoje tekmici. Ta še ne ve, kaj bi storila. Nekaj išče v svoji bisagi in nazadnje potegne ven staro budilko ali po domače vekarco. Odločno se je postavila po robu nasprotnici, a je bila predstavnica mesta tokrat res vražje važna. Vsaka njena poteza izžareva veliko prepričanost v sebe. In že smo pri naslednjem napadu mesta. Pripravljena na vse se ogleduje v ogledalu. Prepričana je v svojo lepoto. Kot je dela sama, če ne verjameš svojo lepoto, je prav gotovo nimaš. Njena tekmica se ogleduje kar v pon za peko jajc. Na obrazi se vidi, da jo je tekmica presenetila. Ogleduje se v dobro očiščeni ponvi. Mesta predstavnica pri ličanju uporablja le kupljene izdelke, medtem ko predstavnica vasi prisega na ekološke naravne preparate, za katere meni, da v vsakem primeru služijo svojemu namenu. Morda kateri včasih nima pravega vonja, a je zagotovo ne more škoditi. Obrvi lahko podariš z domačim ogljem. Počeša se lahko tudi z vilicami. Joj, kaj pa je to? Postaje zelo napeto. Nič ni hudega. Vse dokler tekmovalki mončita in se nastepeta, je dovoljeno prav vse. Z rokami in obrazno mimiko lahko povesta drug drugi, kaj si mislita v njej. Pri posamezni gesti ne potrebujemo podnapisov. Malo prej je mestna predstavnica z rokami zagotovo povedala ali si mislila, ti si pa res ena velika krava. In seveda obratno, predstavnica vasi v svoji nasprotnici z lahkoto pomisli, ti razvajena mestna afna, ti bom že pokazala. Tekmovanje se še vedno odvija po napovedih. Mestna predstavnica nadaljuje z agresivno igro. Drži vse niti v svojih rokah. Vaška predstavnica se sicer upira, a je nasprotnica ne pusti, da bi razvila svojo igro. Pravzaprav igra vaška predstavnica tipičen bunker in čaka na svojo priložnost. Tekmovalka mesta Anka je znala po svoji samozavesti in hitrih reakcijah. Pred leti je na podobno tekmovanju od besa z enim udarcem položila na tla sotekmovalko in sodnika. Zaradi tega izpada je bila potem diskvalificirala in dobila prepoved nastopanja za obdobje 2 let. Zanimivo, da je takrat v svojem zagovoru dejala, da so ji na kavo na skrivaj potaknili domač brinjevec, katerega zares ne prenaša prav dobro in vedno pri tem izgubi glavo. Vaška predstavnica Angelika pa je tudi po svoji naravi bolj mirna, katera pa tudi občasno prestopi bregove. Na kvalifikacijah za Evropsko prvenstvo v dvoboju s predstavnico Italije se Lete ni lotila s pestmi, temveč je prikapelo in nasprotnico po tekmi obdelala z glasnim besednjakom, ki je vseboval take kletvice, da bi še najbolj utrjeni kočjaži zardevali. Na tekmovanju je dovoljena uporaba posebnih efektov. Nasprotnika se sme obdelati tudi s posebnimi vonjavami, kateri so lahko naravnega ali umetnega izvora, vse s ciljem, da nasprotna stran izgubi glavo. Čeprav so tekmovalci zelo utrjeni in prenesejo med seboj tudi najbolj nizke udarce, pa se zgodi, da tudi najbolj izkušeni profesionalci izgubijo razsodnost in spregovorijo. Če se to zgodi znotraj prvih 5 minut igre, temu pravimo šuštarmat. Predstavnica mesta ima zanimivo statistiko dvobojev. Zmagala je 90% dvobojev, šuštarmatom pa je izločila kar 40%. Predstavnici mesta se sedaj že pozna utrujenost. Njeni nastopi niso več tako prepričljivi, kot so bili na začetku. Medtem ko deluje predstavnica vasi vedno bolj izigrano, kot da je čakala, da se nasprotnica utrudi.
Ker se tekmovanje počasi bliža koncu, bi se na tem mestu zahvalil finančnemu sponzorju te reportaže, podjetju Truck Queen Queen, proizvajalcu visokotehnoloških traktorjev. Medijski sponzor Kmečki glas sam zagotovo ne bi mogel pokriti visokih finančnih zahtev organizatorjev in tekmovalk. Sedaj, tik pred koncem, gledalci bučno spodbujajo obe svoje varovanki. Ja, to je bil do sedaj najboljši odgovor predstavnice vasi. S kmečkim glasom je nazorno pokazala nasprotnici, ki je lahko najde dobre napotke in informacije. Pri tem je bila prvič zares objesna, saj je z narobe obrnjenim časopisom Kmečki glas nazorno povedala, premagam te lahko, tudi časopis berem na glavi. Sedaj skoraj na koncu lahko vidimo najboljšo akcijo predstavnice vasi. Mesto ima na prvi pogled skoraj vse boljše kot vas, a nima več stika z naravo in kaj ji še posebno manjka, hrana in to tista prava domača. Prav zaradi tega nasprotja je bilo že pred dvobojem veliko zanimanja. Vzdušje je bilo naelektreno, kot bi se pripravljalo za veliki derbi med Olimpijo in Mariborom ali Olimpijo in Jesenice v hokeju. Pozor, pozor, priča smo v odločilnem trenutku. Prava domača hrana je očitno velika pas za mestno predstavnico. Da, prišlo je do kontakta. Mestna predstavnica je poražena, vas slavi!